Dobro jutro iz osrčja snežniških gozdov. To je eno največjih strnjenih območij gozda v Sloveniji. S tem pohodom sem odlašal vrsto let, kjer je bila večina cest do izhodišč makadamskih in to kar precej kilometrov makadama. Ampak kar še vedno marsikdo ne ve. Cesta od Ilirske Bistrice pa tudi do Sviščakov je asfaltirana že 5 let, tako da ni več izgovora za vzpon na snežnik. Bi bil pa lahko tale vzpon zanimiv tudi za kolesarje, kar 20 km se naredi iz Ilirske Bistrice, višincev pa je 800. No, mene pa čaka 600 višincev vzpona. Štartal bom tu pri planinskem domu na Sviščakih in šel po direktni poti na veliki snežnik. Je pa 1. junij, pa se tole aprilsko vreme kar nadaljuje že 2 meseca, bolj pogosto kot sonce, oblaki in dež, pa danes sploh ni bila tako slaba napoved. Upam, da se čez nekaj dni vendarle stabilizira, da bo več lepih sončnih dnevo, se jih načrtujem nekaj dnevno gorsko avanturo v enem lepem delčku Slovenije. Če še niste naročeni na moj kanal, se naročite, pa boste videli, kam se odpravljam. Sicer pa je danes treba biti tu v snežniških gozdovih tudi malo bolj glasen. Tu je doma medved, sam ga v Sloveniji takole od blizu še nisem videl. Sem jih pa pred leti na road tripu v Kanadi in ZDA v Narodnem parku Jasper 7 ali celo 8 v enem dnevu, od tega nekaj čisto na blizu. Pogledam tisti video. Prvih 70 minut gre pot po res lepem bukovem gozdu, po vlakah ter po peš poti. Zadnji del vzpona pa po tele stezici med borovčki in ruševjem. Po tablah je do vrha 2 uri, sam mislim, da bom prišel malo prej, kakšna ura 40 minut. Tole pa je markacija velikanka. Razgled bo pa res čudovit. Takšno otvoritev poletne pohodniške sezone pa imam najraje, ko je treba dati gor 1. junija kapo ter obleči flis. No, sem pa na 1798 metrov, kar je pa tudi kar ta prava višina, pa snežnik je tudi znan po precej muhastem vremenu vse leto. Ura 40 sem potreboval za vzpon do koče, kjer sem jo zdaj na dobri malici, da sem se malo pogrel. Je pa to daleč najvišji vrh tu na okoli in zato ima res fantastičen razgled do Kvarnerja, Učke, Istre, Slavnika, Nanosa, na Julice, Kamniško-Savinske Alpe, Cerkniško polje, ja, ni da ni. No, danes dejansko ni razgleda. Je pa to razlog več, da pridem še enkrat. Thank you.
kakšen gost je šele tu pod malim snežnikom, zradi vetra so debla kar nagnjena, res lep zelen, bujen, temen, tak, da pravi, da prilomasti kakšen medved z kakšnega grabna. Samo v dolini se bodo pa oblaki razkadili. Res bo treba prideti snežnikom poravnati račune. No pa jih dajmo. 2. junij, Sveščaki, snežnik, drugi poizkus, ker včeraj ni bilo ne razgledal, ne medvedal. Danes kaže predvsej bolje, tamle se že vidi veliki snežnik. Danes mi je snežnik pokazal, da je res pravi primorski. Triglav daleč naokoli ni tako visokih gora, niti naseli, samo prostrani snežniški gozdovi ter te velike kraške kotanje, kot je velika kolobarnica. Iznad Kvarnerja in Gorskega Kotarja se sicer že dvigujejo oblaki, tako da nestanovitno vreme ostaja. Lep pogled je predvsem v smeri proti Kraškim poljem, proti Cerkniškemu jezeru. Iz oblakov kukajo tudi Kamniško-Savinjske Alpe. To je bila pa čisto druga zgodba, takšni sončni dnevi v hribih te res nafilajo z energijo. Zdaj pa letim v dolino, popoldne bo treba delati. Hvala, ker ste gledali do konca. Vse bom tudi, če stisnete like in napišete komentar, kakšna sta se vam zdela tura in video.